Take me home, you silly boy. To mi čas je zapoje moja žena. Sveda, Take me home od Toma Waitsa. To je moje glasbeno sobotno priporočilo v Valentinovem tednu. No in sej, če te krasne romantike Tom Waits ni sam od hropu, ampak je to zapela pevka s po mojem mnenju enim najbolj prijetnih glasov vseh časov, kantrijašica Crystal Gayle. Ko ona povleče s tvojim glasom, mene dobesedno odnese. In to celo v tistih njenih za moj okus preveč kantrijosko pocukrenih komadih. Ampak, sej, mogoče je prav zaradi tega krasno to sodelovanje s Tomom Waitsom, skupaj sta rodila tak krasen jazz. Za dane, res, krasen jazz. Je bilo pa to sodelovanje v bistvu namensko narejen soundtrack za film One from the Heart, za film, ki ga jaz še nisem uspel na televiziji nikoli si zavrteti, pogledati. Seveda mogoče tudi zato, ker je bil tako po mnenju obiskovalcev kinematografov, kot tudi po mnenju kritikov, totalen fiasko. Pa čeprav ga je naredil isti mojster kot vse tri botre, seveda Francis Ford Coppola. Ampak glasba je pa špica. Na albumu je pa še kar nekaj takih skladb, kjer Crystal Gayle tako zelo nežno poboža. Ampak preden vas spustim, da si ta avton zavrtite, samo še enkrat, ali ste vedeli. Ker prav v tistih letih, ko so snemali tale album, je Tom Waits spoznal svojo ženo Kathleen Brennan in od takrat naprav je praktično vso svojo glasbo ustvaril skupaj z njo. Prav je tudi, da sta en tako največjih parov v rock'n'rollu. Verjamem, da njunemu zakonu tudi pomaga, da se nikjer ne izpostavljata. Berem pa, da je Tom Waits enkrat rekel, da je to ženska, ki ga tako zelo razume, da zna njegove stavke zaključiti tudi takrat, ko še sam ne ve, kaj bi rad povedal. Predvsem pa, da ga je čustveno stabilizirala. No in jaz to razumem, ker tudi mene, moja žena, stabilizira, pa ne sam čustveno, tudi drugače. Tako da, Muc, take me home.